Vloži puška, vse se bo zdelilo. Očiten misel, da sekamo v njegovem gozdu. Pa kaj me? Ne to, kak je lepa, čista slika, to ti pravim. Ja, slika je lepa. Pa smo ga dočakali. Prvi pravi pohorski vestern. Kot pravijo ustvarjalci, film, ki je scenaristični prvenec Jureta Ivanušiča, hkrati tudi glavnega igralca, odlikuje zgodba brez okraskov, zabavni dialogi, živahna akcija, realne lokacije, pristna štajerščina in glasbena podoba. Mi dodajamo, da se na Pohorju dogajajo še veliko hujše stvari, v katerih pa nacionalna RTV, ki sicer danes stavka, filmov žal še ne snema. To je bila družbeno-politična 78. oddaja VV Faktor. Glejte nas tudi jutri, ko bomo gostili posebnega gosta, Tomaža Štiha alias Libertarca. Ne zamudite in ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.